Stari moj, ti sploh ne veš, kak zgleda Ramsteg. Jes, na žaru plivnaš. Danes je naša gostja Mira Šemič. A ona tudi v Fuga bar hodila. Prsa, rebra, flam, kje je Ramsteg, najdi sam. Dobar tek. Dobar tek. Hvala lepo. Žar legende se vračajo. Spremljaj nas na spletni strani Žar legend. Lidl, preprosto več za vas.